To pomeni, da smo na poligonu zeleni dragulji in narave posejali različne rastline, kjer prikazujemo dobre prakse. Torej stara znanja nadgrajujejo sodobnimi in prikazujejo, kako iz lanu in konoplje do boljših izdelkov. Mi si želimo narediti slovensko nit in platno iz slovenskih proizvodov. Zato raziskovalni projekt Pridelava industrijske konoplje v Sloveniji. Dodelati želimo tudi agrotehniko in lotili bomo se celo začetku zasnove lastnih slovenskih sort. Mi si želimo povedati kmetu to in to konopljo sej, mi ti jo bomo lahko odkupili, ti bomo lahko pridelali in takrat, ko bo lahko celo konopljo prodal, se mu bo to izplačalo. Mladi ustvarjalci in ekoci Green Design nam je dal inovativne izdelke. No, takele oblačila pa izdelujemo mi. Tole konkretno je moška poslovna obleka, narejena je iz ekološkega lanu in ekološke svile. Še vedno rastlina prihodnosti, ki omogoča 40 tisoč različnih izdelkov. In koliko jih da tale krog? Samooskrbni preživetveni krog prikazuje, katere sorte rastlin naj ljudi posedajo, da bodo imeli celo leto samooskrbo na svojem vrtu.